La trina. Evo vam žiška. Resno, za zjokat. Pozdravljena cenjena publika v latrini v daji, ki raziskuje isto čtivo, kot ga berete vi. Pozor, sledi zapis, ki bo mnogim spremenil pogled na to, kaj je to skromnost. Takole gre. Primorski poslovnež Rajko Hrvatič pred poletjem z rednim fitnessom in tekom skrbi za svojo postavo, ob tem pa redno neguje tudi svojo pričesko. Pred dnevi smo ga srečali v Kopru, natančneje v naselju Markovec ob banki, kjer ima že leta svojega frizerja Sandija. Sandi pravi, Rajko je super človek, nikoli ne komplicira, pove svoje želje, ki jih poskušam uresničiti. Pri frizerju redno pove svoje želje, ki jih skušam uresničiti. Temu se spoštovane in cenjeni reče skromnost. Ne? Kako bova pa danes, Rajko, a nakratko? Ne, Sandi. Naredko bo v redu. A ne bi kako drugače, Rajko? Ne, Sandi, tako kot sem rekel. Evo, spoštovane in cenjeni, to je skromnost. Človek mora poznati svoje limite, omejitve. Vam pisure presnete, ne, pa ob temle članku in fotki, ki izdaja, da na temenu sandl nima kaj dosti počet, pa povem, da ste žleht, ko sam hudič. Latrina.